Pozdravljeni. Drugo vprašanje. Odkar delam vaje po vašem trenutnem programu, se mi je že 3-krat pojavil sindrom pekočih ust. Pekoči jezik, dlesni nebo, ki se tudi močno rdeče obarvajo kot pri vnetju. Občutek še najbolj spominja na opekline in je izjemno neprijeten. Pri brskanju po internetu sem našla informacijo, da bi zato lahko bilo krivo nepravilno delovanje trigeminalnega živca, vendar pa točnega vzroka nihče ne ve. Predvidevam, da ne gre za nepravilno delovanje, temveč zgolj za spreminjanje živčnih povezav kot posledico vaj. Ali bi morda znali povedati kaj več o tem? Bom še ostalo prebral, ki je povezano. Prvih 2-krat je pekoč občutek po 2-3 dneh izvenel, tokrat pa traja že teden dni in se z dneva v dan širi na nove predele ustne votline. 2 dni tudi že slabše okušam in imam papirnat okus v ustih, tako da menim, da je smiselno prenehati z vajami, dokler se stanje ne popravi. Omenila bi tudi, da sem sindrom pekočih ust že imela, in sicer ko sem preko YouTubea poslušala morfična polja za spreminjanje podzavestnih vzorcev. S poslušanjem sem takrat seveda prenehala, ker sem se ustrašila, ampak skupni imenovalec je očitno vpliv na podzavest. Stanje v tem, se pravi sindrom pekočih ust, je v svojem bistvu zelo podoben temu, kar sem v odgovoru na prvo vprašanje razlagal pri gangliomu, ker v bistvu prihaja do istega stanja, poviše, se pravi pekoči jezik, dlesni nebo, močno rdeče obarvajo kot pri vnetju. To pomeni, da je v tem delu telesa bistveno povišana potencialna energija oziroma, tako kot sem prej razlagal, napetost. Dvig napetosti pa vedno nastane takrat, kadar stvari niso take, kot bi morale biti in nas motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo. Se pravi, na nas pritiskajo, nas bremenijo, nas stiskajo, nas silijo v neko nelagodje, neprijetnost in neprijetno počutje, nas mečejo ven iz ravnovesja in ustvari se jasno napetost, katere smisel je, da z to napetostjo, ki jo spremenimo v tok, se pravi v gibanje, ustvarimo koristno delo in s tem koristnim delom uredimo problem. Podobno kot, ne vem, imate mikser za hrano, sam mikser za hrano, če ga ne preklopite na omrežje, če ne date vtikač v vtičnico, ima sicer potencial, da lahko z njim zmiksate hrano, ampak nimate energije, torej ne morete nič narediti, se pravi, rabite napetost. Napetost imate v vtičnici, ampak spet ta napetost, ki je v vtičnici, dokler jo ne spremenite na nek način, se pravi običajno z električno napravo, v koristno delo, ima sam potencial, da lahko nekaj naredite z njo, samo po sebi pa ne naredite še nič. In zdaj, ko vi mikser za hrano vključite, vtaknete v vtičnico, se napetost iz vtičnice prenese v mikser, se pravi v motor, in potem, ko vklopite stikalo na motorju, pade upor, se pravi upornost, ker dokler imate stikalo na nuli, je upornost visoka, torej ne more steči tok. Ko pa stikalo date na 1, se pa upornost zelo zmanjša in se napetost premakne iz potencialne v kinetično obliko, torej steče tok in ta tok potem obrača motor in motor vrti mešalnik in mešalnik pač zmeša hrano ali pač karkoli že mešate in s tem opravite koristno delo. Enako je tudi v telesu, se pravi, ko ste v neravnovesju, ko stvari niso v redu, ko niste v homeostazi, ko greste iz parasimpatičnega v simpatično stanje, se vam povečuje napetost. Seveda pod pogojem, da imate hrano, da dihate, da imate kisik pa ogljikov dioksid, da se izmenjujeta, da imate dovolj vode in da ostali kemični procesi, kot so inzulin in podobno, pa dopamin, delujejo, kakor toliko, vsaj optimalno, se napetost dviguje. In višja, ko je napetost, bolj ta napetost pritiska in sili, da nekaj naredite, se pravi, da greste v dejanje, ker brez dejanja ne morete vplivati na nič, kar pomeni, da se stvari ne spremenijo, kar pomeni, da tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje, ostane
takšno, kot je bilo prej. In zdaj, če hočete pa to napetost spremeniti v tok, se pravi v gibanje, morate pa zmanjšati upor, prav tako kot pri stikalu. In zdaj, v takem primeru pekočih ust, ne, ima oseba močen odpor ali se ji upira, napetost, potencialno energijo, ki pride že do čist skoraj do ven, da bi lahko samo še jo izrazili ali skozi dejanje, da ugriznete nekoga dobesedno ali pa v prenesenem pomenu, da pokažete zobe, ali pa lahko tudi seveda je tukaj nasmeh ali kak drug gibanje, škrtanje z zobmi, da pokažete jezik in podobno, pač odvisno od situacije. To so vse dejanja, ki potrebujejo napetost in ko jih naredite, ko premagate, ko se upor dovolj zmanjša, se ta napetost spremeni v delo, ki je seveda lahko koristno, če veste, kaj delate, lahko pa s takim delom naredite tudi škodo. Sprav, ne vem, če mešalnik za hrano ne znate uporabljati ali pa ga date otroku v roke, bo lahko s tem delom, ki ga mešalnik upravlja, bo lahko zelo, zelo nekoristno delo. To je pa zdaj stvar zrelosti in sposobnosti, ki jih nekdo ima ali pa nima. Ampak, če znate to uporabljati, se potem to spremeni v koristno delo in s tem delom uredite tisto, kar ni v redu, da postane dobro, da je v redu ali pa da ni več ne v redu in potem seveda napetost se spusti, ker ste problem uredili in greste v stanje, da počivate po dobro opravljenem delu in takrat ste seveda tudi zadovoljni. Zdaj, v takem primeru, kot je sindrom pekočih ust, kaže na to, da ima oseba marsikaj za povedati ali za pokazati, se pravi, se verbalno izražati, vplivati verbalno ali z govorom ali s kričanjem ali z kakšnimi drugimi zvoki na okolje, da bi urejevala tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, ampak ima previsok upor. Zdaj, ta upor je seveda privzgojen pogosto ali pa pridobljen skozi negativne izkušnje, ko je stegla jezik, pa je ob nepravem času rekla neprave stvari, neprav način, nepravi osebi, pa je bila zaradi tega kaznovana, tepena, zasmehovana, potlačena, sfrustrirana, zmanipulirana, ogromno reakcij je, ki potem v bistvu ustvarijo najprej v zavestnih, pa tudi v podzavestnih vzorcih take oblike nevronskih povezav, da ima oseba izjemno velik ali pa pretiran upor ali odpor, da bi povedala, kar je treba. Seveda, tak odpor je dostikrat bil tudi nujen, ker če si stegnil jezik ob nepravem času, si lahko v bistvu bil ubit zaradi tega ali pa zaprt ali pa obsojen ali pa karkoli, še ne toliko dolg časa nazaj. Tudi danes, čeprav danes večinoma vsi lahko stegujemo jezik, tudi tam, ko nas nič ne briga ali pa se ne spoznamo na stvari, pa ni nekih težjih posledic, saj na vzven, vidimo pa lahko na svetovnem merilu, da vsak lahko vse pove, kar se spomne, pa ima mnenje o vsem, dejansko vodi v vedno večje težave celotne družbe. Ampak v takem primeru se recimo razvije močen odpor, se pravi v bistvu oseba razvije motorno amnezijo ali pa motorno omejitev, odtujenost, da ne more povedati nekaj, kar bi bilo treba povedati, da bi bilo boljš, njej boljš, pa tudi s tem potem vsem ostalim boljš. In potem seveda ta napetost, ki je vedno več, se ne spremeni zaradi previsoke upornosti v tok, in ker se ne spremeni v tok, se ne more spremeniti v koristno delo in se potem mora spreminjati na drugačen način iz potencialne v kinetično energijo in v tem primeru se ta potencialna energija, ki jo ima oseba v ustni votlini, spremeni v kinetično energijo v obliki pekočega jezika, pekočih dlesni, kot da ima opekline in je izjemno neprijetna,
kot je izjemno neprijetno tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, in bi morala povedati, dati ven iz sebe in pač delovati na tem, da se to uredi, ali pa da ona to okolje zapusti, ker se to ne da urejevati in gre v drugo okolje, kjer je njen vpliv, pomembnost, avtoriteta dosti velika, da lahko njena beseda ima dovolj veliko težo, da lahko doseže, da se okolje jo posluša, jo upošteva in s tem v bistvu dobiš občutek, da si pomemben in da ima tvoja beseda neko težo, kar pa seveda potem takoj odpravi, zmanjša upor do tega, da nekaj poveš in prepreči to, da pride do kronično povišane napetosti v ustni votlini. Ter s tem v bistvu potem se ta sindrom pekočih ust zmanjša in odpravi. Podoben vzrok je pa tudi pri parodontozi, gronolomih, pogostih vnetih zobnih kanalov, pekočici, se pravi pekočem jeziku, herpes recimo na ustnicah je tudi eden od teh posledic takega stanja, ki se ga da potem s tem, kar se lahko naučite pri IQ učiteljih, vedno bolj razumeti, začutiti, potrditi, da je res povezano s tem in potem iti v sistematično dvigovanje čustvene zrelosti, da uredite to, kar je potrebno in greste potem v ustvarjanje bolj urejenega, bolj učinkovitega okolja.